En lep pozdrav. Danes bo ena taka zelo hitra tema. In sicer sem želela z vami podeliti, tisti, ki niste še videli mojih videov, kako jaz mislim, da potekajo prave volitve. Kaj so to prave volitve? Jaz mislim, da nam bo tehnologija res odprla pot in da bo človeštvo našlo res tisto pošteno, pravo pot za vse ljudi, za vsakega posameznika posebej. Saj veste, vsak od nas je posameznik in vsak ima neke svoje želje, svoje pričakovanja, svojo pot, sposobnosti, voljo, kaj bo v življenju počel, kaj ne bo počel. Niti dva posameznika na svetu nista enaka. In to je super, ker bog ne daj, da bi kdo od vas hotel biti jaz ali da bi bila jaz taka kot kdorkoli drug, a ne. Ne, ker vsak od nas doprinese, k temu planetu nekaj svojstvenega, če hoče. Če pa noče, pol je pa potem je pa to druga zgodba. Zdaj, tele volitve so kar precej aktualne. Zdaj, jaz sem v najstništvu ko sem dobila volilno pravico, s takim veseljem sem šla volit in zbobnali smo se skupaj ljudje, ke smo hoteli spremeniti določene stvari v sistemu, v družbi, da bo boljše za vse. In zanimivo je to, da smo vsi, ke jih poznam, in to smo anketo naredili preko vse Slovenije, volili isto. Ampak kaj se je zgodilo? Nič. Nič se ni zgodilo. Takrat sem nehala verjeti v poštenost volitev. Lahko, da so, ne vem, ampak kaj pa vem. Edino, kar mene res moti pri volitvah, je to, da se lahko rezultati spremenijo. To je dejstvo, da se lahko spremenijo. Ali jih ali ne, to jaz ne vem in se v to ne vtikam in me zaradi tega tudi ne zanimajo. Ker če bi moj glas res nekaj štel, potem bi šla definitivno pač, šla bi probat spremeniti kaj, ampak, v vsakem primeru skozi vsa ta leta od najstništva do danes sem prišla do ugotovitve, da je najbolje, da je človek ozaveščen na vseh področjih, od zdravja, kako zase poskrbeti, do tega, da si priskrbiš vodo, hrano, delo, znaš sam vzgojiti otroke, samooskrba. Jaz sem pristaš tega. Samooskrba in svoboda, svoboda govora, svoboda gibanja, da ni nekih omejitev. Veliko ljudi me vpraša, kaj če ni policije, če ni vojske, če ni tega, onega, pol bojo pa kriminalci pa to. Jaz mislim, da ne. Zaradi tega, ker sem preučila veliko mest, kultur in narodov, ki tega ne poznajo, zato ker imajo svobodo ali pa so jo imeli v preteklosti, v zgodovini je tudi tega bilo dosti, dokler ni bilo potem prepovedano. In tam ni bilo brezposelnosti, ni bilo lenuhov, ni bilo sociale in vsak je delal, kar je zmogel in hotel in kolikor je lahko, in ni bilo težav, ni bilo socialnih težav in ni bilo treba policije pa ni bilo kriminala. To je dokazano. Ne rabite meni verjeti, pojdite sami to preučiti, ozavestite se, pozanimajte se, svet ni tako črno-bel, kakor ga nam prikazujejo v medijih. Sploh mediji so en velik problem. Zelo velik. Vem, ker delam v njih. Da je to zelo velik problem, ker ni dosti resnice. Zelo malo je v medijih resnice. Zelo malo. Zdaj pa volitve. Kakšne bi bile super? Dejansko že obstajajo. Toliko sem rekla, da vam povem, da pojdite pogledat, kaj pomenijo volitve na blockchainu. To
je v kripto svetu zelo popularna in normalna stvar. Kar pomeni, da če vi kupite neki kovanec, ki je v redu, ne govorim o shit kovancih, o mem kovancih, o prevarah, ampak govorim o pravih kovancih in dobrih sistemih, kot je recimo HEX, finančni sistem. Kako tam volitve potekajo? Enostavno. Ko si lastnik nekega kovanca sistema mreže, oziroma solastnik, dejansko si lastnik tistega, kar kupiš, v kar vložiš svoj denar, evro ali pa dolar. Zaslužiš ga in ga vložiš. To je tvoja odločitev, osebna odločitev. In v tem sistemu imaš volilno pravico, ker je to neke vrste skupnost, tudi država, bi lahko rekli, ki se z določenimi pravili strinja in jih uporablja. Jaz se ne strinjam z vsemi stvarmi, zato ne grem v vse stvari. Zelo redko v kaj vlagam. Redko kaj verjamem in tisto podprem. Tisto potem jaz podprem. In moja volilna pravica je, da glasujem. Moj glas šteje. In ko pride do volitev, volitve so pa, tukaj ni politike, ni teh stvari, ampak se odloča skupnost o tem, ali bomo kovance skurili pa zmanjšali inflacijo. Primer. Ali bomo imeli neke nagrade. Pa skupnost glasuje, da ne. Ali bomo dali v dobrodelne namene. Da ne. In tako naprej. V glavnem, na puščani mreži, ko bo lansirana, bo vsak posameznik na tem svetu, ki bo v tej mreži noter, bo lahko napisal pač, kaj si želi, o čem naj bi skupnost razmišljala, volila in pač recimo, da jim je neki projekt, takšen ali drugačen, ki si ga želijo sprovesti, pa daste na volitve. Ali želite, da bi bla, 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 to pa to pa to naredili za skupnost. In ljudje glasujejo, da ali ne. Zdaj, pri tem glasovanju je tako, da sam plačaš strošek tega glasovanja. Lahko se ga udeležiš in plačaš strošek tega glasovanja. Se pravi, klikneš gumb da ali ne, glasuješ in zato plačaš pač mreži provizijo. To je za mene zelo super, ker ni nobene volilne komisije, ki bi pojedla ogromno denarja, in nekih strank, ki bi pojedle ogromno našega denarja, a se s tem strinjamo ali ne strinjamo, to sploh za njih ni važno, važno, da je denar. In tisti, ki plača provizijo zato, da glasuje da ali ne, jaz mislim, da je resen. Da je to pač oseba, ki je ozaveščena in točno ve, zakaj glasuje. To je oseba, ki ima pamet, ki stoji za tem, ki je poučena, ki ni neuka, ne bom še česa rekla, in ki ne sledi pač nekim množicam za brez veze. Zato, ker vsi skačejo skale dol, bo pa še on skočil. Ne. Jaz ko vidim družbo vnaprej. In vsak naš glas šteje. Zakaj? Ker je zadaj pogodba na blockchainu in se ne da spremeniti. Ne da se spremeniti, ne da se pogoljufati. Točno se vidi na glasovanju, koliko glasov je glasovalo za in proti. In zakaj. Točno se vidi. In vidiš svoj glas na blockchainu. Kam je šel in a so ga šteli ali ga niso šteli. Morajo ga šteti, ker je zadaj samo računalniška koda, ki pač prešteje stvari in to je to. In rezultat je znan.
Pika. Tako da toliko, če ne veste, kaj je blockchain glasovanje. In moje osebno mišljenje je, da če bi to v tem sistemu, ke ga poznamo, bilo tako, da bi bilo bistveno bolj pravično, da bi lahko res vsak posameznik izrazil točno to, kar želi, in po mojem mišljenju bi se družba spremenila na boljše. Lahko mi v komentar napišete, kaj vi mislite, jaz sem zelo odprta za vsa razmišljanja, z nobenim se ne krigam, tudi če ne mislite tako, če mislite drugače, napišite, ker vsak ima svojo pravico in, res me zanima, kaj si mislite o teh stvareh. Spodaj komentar. Če vam je všeč tale moj video, ga lajkajte, všečkajte, kliknite zvonček, naročite se na moj kanal in ga delite tudi z drugimi. En lep sobotni pozdrav pred volitvami. Lep dan.